gospod predsednik vlade, v petek je bil uporabljen vodni top. Kaj je naslednje sredstvo? Strelno orožje proti ljudstvu. No, jaz sem prej, preden je bilo te uporabe, ki obžalujem, prišlo, zelo jasno povedal, da bo slovenska vlada branila pravico ljudi do mirnega zborovanja. In slovenska policija tudi s tem žal, ko je uporabila vodni top, branila pravico slovenskih ljudi do mirnega zborovanja, ker je bilo to sredstvo uporabljeno proti tistim, ki so želeli mirno zborovanje preprečiti in, kot so dejali protestniki, ukrasti tudi to pravico. Žal. Lejte, leta 1988 je bilo na Roški pa na Metelkovi ogromno več ljudi, pa je bilo mirno zborovanje. Zdaj si to spremenilo nasilno delovanje, ampak to nekaj pomeni, to pomeni, da ljudje niso zadovoljni, ne? No, to, kar se je v Sloveniji dogajalo z mirnimi protesti, in tudi to sem že povedal pred dnevi, je nekaj, na kar smo lahko kot narod izjemno ponosni. Mi smo velike zgodovinske spremembe dosegli pravzaprav na miren način. Na koncu, ko smo bili napadeni, smo se morali žal braniti tudi z orožjem, ampak do demokratičnih sprememb v Sloveniji je prišlo na miren način. Tudi za voljo poguma, pa tudi visoke kulture ljudi, ki so se zbrali na Kongresnem trgu, pa na Roški, pa tudi na drugih slovenskih ulicah in mestih v času slovenske pomladi in kasneje. Tako da naj bo to zgled tudi za izražanje protestov ali takšnih ali drugačnih zahtev v prihodnje. Na miren način, dostojanstveno se da bistveno več doseči kot z nasiljem in meni je opogumna ta reakcija, ki se je zgodila v petek, pa potem od petka naprej, ko je bila ta obsodba nasilja ponovno malo da ne tako enodušna, kot se je to zgodilo po zlorabi tistih študentskih demonstracij, ko je bil poškodovan slovenski parlament. Zdaj pa, če želi še kdo, drugače bomo midva imela. Mislim, midva lahko nadaljuje potem po sebi.